Zasledil sem pravzaprav že nekaj časa, je tak, zdaj ne vem, Eva, če bom prav povedal, naj ti lahko pogledaš, pa mogoče not potegneš. Če imaš psa, ne, dejansko nisi tako omejen, kot tisti, ko psov nimajo. Zdaj, s psom lahko greš kakje enkrat na dan ven, ne? Lahko greš kadarkoli ven. Ne, se lahko greš. Psom lahko greš kadarkoli. Lahko greš kadarkoli. V bistvu je še celo fajn, da ga imaš, da te bolj v naravo potegne, ne? Da mogoče greš rajš v naravo, ja. Ne pa toliko v gužvo, kako bi rekel. Ja. Ne? Mi smo privilegirani. Zdaj, ja. Mislim, da sem enkrat spomladi bral, da ene države so tak imele, da tisti, ko imajo psa, je lahko šel ven in pol so si ga dejansko med sabo sposojali, ne? Tako, ja, nekateri so potem tak malo to izkoristili, ne. Zdaj, tisti, ko imamo pse, nec, kakaj je situacija, si našo kaj? Načeloma trenutno se lahko vidimo s prehod s psom. Kadarkoli. Ker je dejansko je policijska ura, ne, ja. In v policijski uri, vsaj koliko je meni znano, s psom tudi lahko greš ven. A ja, zaradi policijske ure. Zaradi policijske ti ure misliš, se ja, pogovarjamo, ja, ja, točno, jaz sem okay. Že boš nec preveril. Torej, na vse nas to vpliva, ne, in tudi na naše pse vpliva in danes bova v nekaj točkah probala povzeti, kar smo zdaj v zadnjih tednih, pa prej v prvem tem valu, ko smo imeli dejansko ugotovili, kaj je slabo vplivalo na, na pse, ker neke stvari res slabo vplivajo in se jih da izogniti, ne, če vsaj malo se mi znajdemo, potem se dejansko večjemu stresu lahko pri psih tudi izognemo, ne. Ampak, začel bi pa s tem. Prva točka debate, če pride do tega, da nekdo zboli za korono in recimo je fejs bolan, zdaj kak je s tem, a on hodi ven ali ne hodi ven s psom, kaj misliš? Ja, v bistvu ni najbolj pametno. Ni ne? Najbolj pametno, ne? Oziroma odvisno verjetno tudi kake znake ima. Zdaj, načeloma ne bi smel hoditi, ne? Če imaš ti ja. Znake, če vrčino, si zbolel, tak ne moreš hoditi. Ne? Ja. Tak da je pa, pač priporočljivo je, da se ne zadržuješ, kjer so ljudje, oziroma da se izogibaš stiku z ljudmi, torej tudi v tem takem ni dobro, da hodiš ven, ne? Ker zdaj odvisno spet, kje živiš, če živiš v bloku ali v hiši, mogoče ja. V hiši je malo lažje, ker pač imaš itak stik sam s tistimi, ki živiš, z njimi v bloku pa se dotikaš potem vseh skupnih kljuk in je ne vem, vrat dvigali ja. In lahko... Čeprav je dosti bolanih, pa niti ne vejo, ne? Ja, tako je. Ja. Ampak da nemo danes preč zdravniki, kar sem jaz hotel tukaj, če ti fejs boliš, je dejansko lahko problem, kdo bo za tako, tvojega psa skrbel. Ja. Recimo imamo, imamo probleme ljudi, ki živijo sami in potem je vprašanje, če zbolim in jaz dejansko potem moram v bolnico, recimo dajmo zdaj to predpostaviti, kaj narediti, ne? Ja. Jaz sem tukaj par zadev si napisal, Eva, ti imaš verjetno tudi kako... Ja, mogoče ti povej prvo stvar, pa mes potem... Ok, se vam malo dopolnjevalo. Ja, drugo. Zdaj, nec, ti lahko vmes pogledaš, koliko je družin, v bistvu, ki imajo pse v Sloveniji, to je bil zanimiv podatek. Za ono pa je, da se šteje kot nujno pravilo, ampak moraš biti v nekem radiusu. Ok, nujno pravilo, dobro. Torej, če imaš psa, je to nujno pravilo. Aha, če greš ven izven ja. Policijske ure, ne? Ja, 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 ja ampak okay. Se držiš dejansko doma. Ja. Fajn je tudi, da imaš kako dokazilo, poleg tega, da imaš psa, recimo, če bi mogel iti nujno, da ima drisko, kar ja, koli ja. Takega, ne, to sem tudi videl. Znamo pogledali, koliko je družin s psi, ampak obstajajo tudi ljudje, ki sami živijo. Zdaj, če je družina, je to lažje. Kar je, bi jaz najprej svetoval, je to, da se ljudje pač na to jaz treba pripraviti. Ne? In je treba o tem razmišljati. Na to temo je tudi naš inštruktor Andrej napisal super članek, si ga lahko na blogu pogledate. Pak prva zadeva je, dajte si to v glavo. Lahko se vam zgodi, da boste zdaj zboleli in lahko se vam zgodi, da za svojega psa ne boste mogli skrbeti. In na to se je treba pač pripraviti. In prva točka, ki jo jaz imam, je pač potrebno razmišljati naprej. Ker ko enkrat zboliš, je, ne, je malo težko. Ne. Takrat je pozno že, ne, paniko v paniki nekoga ja. Klicati ali razmišljati o tem ali ja. Kakoli. Ne. Ja. Slabo se počutiš, pa še psa imaš na zrave na plečih. Ne. Ja. In mogoče celo ven ne moreš, ne, zaradi tega, ker si tako slabotno, lahko tako, imaš vročino. Tako. Si dobil podate, koliko je družin? Ne koliko je družina, ampak Slovenija je 238.000 uradno registriranih. 238.000, jaz sem prepričan, da ker nekaj izmed teh ima zdaj problem. Ne? Torej, naprej razmišljati, to sem si jaz napisal.
tako v tem smislu, da v bistvu premislite, če imate koga od družinskih članov, ki mogoče ne živijo z vami, ne, ki recimo ne zboli, v istem gospodinstvu, v istem gospodinstvu, ali pa koga od dobrih prijateljev, ki bi bili pripravljeni za vašega psa poskrbeti in imajo tudi mogoče že sicer z njim stik, da ga vaš pes tudi pozna in se že z njimi prej pogovorite, ne, pač prosite, če bi prišlo do te situacije, če bi bili pripravljeni pač za ta čas ali vašega psa k sebi domov vzeti, ne, kar bi bilo verjetno najboljše, ali v bistvu ga hoditi k vam domov, hraniti, na WC peljati na sprehod, ga zaposliti. Ne. Torej, fajn je recimo narediti en listek tudi, kaj so tiste glavne zadeve, kar jih pes potrebuje, recimo falko na tablete, ne. Potem pri hrani narediti nek spisek, kaj, mislim, kje ta hrana je, koliko jo dobi, ker zdaj, če nekdo en teden 14 dni skrbi za psa, pa mu čist narobe hrano daje, lahko tudi že to zdravstveno problem. Tako, ne. Ja, tako. Super se mi je zdelo, danes sem se gli z Andrejem tudi pogovarjal, pa je rekel, veš kaj, sem se dobil s Tejo in sem že malo poskusil, recimo, kak bi moj pes odreagiral, če bi bil v varstvu. Ne? A ste razmišljali o tem? Če pes še nikoli ni bil v varstvu, je to lahko tudi problem. Tako da že vnaprej mogoče kak dan, dva, kak vikend varstvo psa pustiti ali pri kakem družinskem članu ali pa mogoče tudi kakem pasjem hotelu. Ne? Tako, ja. Ali mogoče se s kom dogovori, da greste skupaj na sprehod, da vašega psa spozna. Ne? Mogoče tudi, danes sem glih videla ena storijo, da je objavil, da je bil z Tejo Andrej na sprehodu. Se pravi, da se vaš pes tudi malo navadi s kom delati, upoštevati njegova povelja. Ne? Ja, kjera so tista osnovna, kaj ga pokličeš. Osnovna, kak, mislim, ja. Tako, mogoče katere, da tudi spozna, katere zaposlitve ima vaš pes rad, ne vem, ali ima se rad igra, ali rad išče, ali karkoli, ne, da pač ga bo lahko ta oseba potem tudi zaposlila v tem času, ko boste vi bolani. Ne? Mogoče premisli tudi, če pa nimate kakšne take osebe, pa premisliti, mogoče za kak pasji hotel, ne? Kam, to kam prej, bi ga ne? Lahko dal. Ne? To bi ne, že... ljudje že malo prej razmišljali. Nekaj takrat, ko zboliš, pa imaš 40 vročino, pa za sebe ne veš, pa pol nekaj panično klicati, kam zdaj naj psa. Ja, tako bilo... in si pa tudi pomirjen, v bistvu, da imaš ta plan pokrit. Ne? Pa mogoče tako si že prej rekel, res fajn na listek napisati, kake stvari, se pravi zdravila, hrano, katera povelja pozna pes, kaj ima rad, in se mogoče tudi pol te osebi sam zraven da še ta listek, ne, da ni pol še tega vsega razlaganja, pa ali si bo on zdaj zapomnil, ali si ne bo zapomnil, ne, je tak res fajn imeti te zadeve zapisane. Ja, ja. Tako. Je pa tudi full faktor, ampak to ste verjetno že malo pozni, če zdaj komaj o tem razmišljate, da fajn je, da je pes gojen. Ne? Če pes tako, ni vzgojen, sigurno, če imate psa, ki ni vzgojen, pa ni socializiran, vedite, da imate 90% manjšo šanso, da ga kdo hoče vzeti. Tako. Tu se mi zdi tudi zelo pomembno, ne, da je pes navajen na nek svoj prostor, na nek svoj kotiček, recimo, ali je to mogoče kak boks oziroma, da je navajen biti na da svojem ležišču, ne, da daš zraven in v bistvu mu daš na ta način njegov dom tudi zraven. Ne, tak da ni potem, recimo, če bi mogel iti komu drugemu za ta čas, ni to prevelik stres za njega, ne, da se pa ne spremeni vse za njega, ampak še vedno ima tisto svoje ležišče ali pa tisto svoj boks, kotiček, kamor se lahko umakne in kjer je pač njemu domače. Ne? To je tudi drugače super za potovanja. Ne? Na splošno, to svetujemo, ja.